Ti začela, mi pravzaprav... Milan. Pa jaz nekaj šel, ti zanim. Ja, ti povej, kje si, z Mariboru si se rodil, kje si bil, da si Primorec? Mariboru se rodil, seveda. Ja, ker zdaj si na Primorskem živiš, je kako bilo? Ja, še vem, že na Primorskem, 35 let. Ja, kaj za kaj pa, te zato se od Mariboru ni dobro, da ti... Muzika, kaj se da boljše promet na Primorskem, ne? Ja, se to že snemal, kaj? Nima veze, kaj mi da se omenimo. A ja? Kaj te boli, boli te kurac, kaj se snemal, kaj se ne snemal? Ja, ja. Kaj te boli kurac? Jaz sem prišel, jaz sem celo življenje že profesionalec, jaz sem 50 let na pop sceni, sem se otrčil, še vedno delam, ne? In jaz sem takrat šel v Piran za dva meseca špilat, na eno teraso, duo Virgo smo se imeli. V 80-ih? Kdaj si šel? 76 leta. 76-ega? Ja. Aha, super. In dva meseca smo, takrat smo še dobro muziko špilali, ne? Dva meseca smo na terasi špilali, popa s tobo ponudba od direkcije. No, bo je kjera, je vse nija mese. Ja, od vseh šefov, ki so bili tam, časniki hotelov, da grem, ker lahko igram v baru Tri papige, pa je bil takrat zelo znan bar. In sem sprejel to ponudbo. In tako se pa tam začelo, po poleti, tisto čas je bilo dosti dela na Primorskem, tu vedno manj, in kot profesionalni sem sprezel, tako da sem se ostal 4 leta najprej po Piranu, potem pa se tako naufano naprej okoli šlo okoli. In potem si kar stanovanje, si tam nabavil? Ja, stanovanje, pa ljubezen, pa tako ostaneš, ne tam. Vse je bolje, vse je boljše na obale živeti, kot pa Maribor Ramirez. Ha? Zdaj tako Marijo Boljša vse hodil tam na obalo, zdaj tako, če se tam ne... Toplej je. Piran je nekak, Piran je na tako mesto, ki je, jaz za Piran govorim, da je Piran na vrka past, veterani veliki Trumpa, ne? Veš kaj Trumpa? Past, past, ja, Trumpa, ne? In ko enkrat stopiš not, se težko rečeš, da greš ven, ne? Pa v tisti pas se trpiš tam, ali se imaš fajn? So to vice nebesa ali pekel? Glede Pirano, kaj se menimo v Pirano, da smo Maribor pusti malo na kraj, na stran. Ne, Piran je tako mesto, edino po zimi je bolj, nebesa je, nebesa in vice, na primer, kraj, ampak meni se zdi čas je Piran odprto deli psihijatrije, ne. Samo da sem jaz, ne vem, ali sem pacijent, ali pa sem obiskovali časih tam. No, gremo mi do Maribor nazaj, ti si v Mariboru se rodil, praviš, kje si, na Kirem Fitlo? V Kirem Fitlo? Kirem Fitlo se rodil. Mariboru, centru, v obrežju. Priduj se se v bolnici, ne? Je, prevaja se to pa res, ja. Ne, samo bolj najprej sem živel v Melju. Od kod si je v Melju? Ja, moj fotor je bil policaj in tam smo dobili na stanovanje veliko in tam smo živeli v Melju. Pa je nam družina razpadla, pa smo se zmalo preselili tu, na desni breg, ne. Mare boče se včasih delimo na levi breg pa na desni breg, ne. To pa je, ker je takrat desni breg bil bolj subkulturno, ne. Desni je bil bolj subkulturni? Ne. V 60-ih? Desni je bil bolj pankrski. Desni je bil bolj pankrski? Sveda tam bila kolonija, pa tu pobrežje, pa to drugo. V 60-ih? Bande, to so bili bande, na levem bregu pa ni bilo takih band neki. Edino Lent. Lent onda je bila, ne? Ja. Pa se tudi koli majstrova, pa to so bili... Ja, ne, samo to, te bande so bili na tem desnem bregu hujše, ne. Dosti bolj krute, ne? Ja, ja. In kak? Si se jim uspešno izmikal ali si se jim priključil? Jaz nisem se dobenim bandi priključil, mi smo bili bolj taki prijatelji, smo bili bolj šminkari, ne, mi smo bolj, mi smo tako popivali, pa smo bolj bili za punce, pa tako. Da bi se priključil, kak je bandi, je bila neka banda tam, ko se jaz živel v tisti Fitlo. Smo bili prijatelji, ampak niso bili neka banda, da bi pravi zivali nekje, pa bi lofali, pa... A, nimo? Ne, tega nismo delali mi. No, vse lahko vznici poveš, da se... Ja, no, vse se meni... Zdaj, že tako mimo. Dam ti zdaj primer, bili smo banda...
smo bili stari 13 let, pa smo tam, pri, tam je bil cirkus, pri kadetnici, ne, smo stali bolj cirkus. 10 nas je bilo. Ja. Kolonije se tako nismo tam bali, ker nas je bilo več 10. Pol pa je rekel, oni ko ima nekaj špil, vrtiljak bi rekel, zdaj po slovensko. Ja, je rekel, jutri, kar vi nas rade vozite z njim špilom, jutri vsi, ko pridete ošišani, na golo, boste imeli ringi špil sastojni do konca, dokaj smo tu v cirkus. Mi res letimo, vsi letimo. I... Frizer, tisti dan, popovdne, vsi smo se dali na golo pošišati. To smo bili, smo verjetni prvi skinheadi, smo bili to v Mariboru. Je, zdaj pa se moja mama je ponorela, ne, ko sem prišel. Itak, ne, tak se zdaj bi pa tako lahko brez nas, ti hodiš okolje, pa ne. Pa je rekla mama, kaj je to, jaz rekel, zdaj pa se jutri se zemlji špilom pelo. In smo prišli, pol drugi dan vsi smo zbrali, gremo tam, so šli. Ni bilo ringi špila, ni bilo niti cirkusa. Mi pa smo tam stali 10 tistih na balin posriženih, pa smo gledali. No, to je bilo leta, recimo. Panda, noče se menimo panda. Ja, to je bilo leta, recimo, kjerega. To je bilo leta. Pred 60, ne? Ta dogodek. 58. To so bili mladi fanti, ne, čisto da. Tako če nisi čul za rock and roll? O ja, jaz sem takrat še začenjal. Jaz bil star 13 let, ko sem prvi film šel gledati, Tommy Steele. Tommy Steele? A ta film se je v Mariboru podvajal? Ja, ja. To je bilo kušeno. Za karte, za... Katerega leta se ta film prišel en... 58. Ja, tam nekaj bilo. In jaz sem znal vse pesmi, 10krat sem gledal ta film, ne. V 4 pa v 6 se šel, pri v 8, tako nisem smel. Vodarniko je bil, Vodarniko se je bil, In znal vse te pesmi na pamet. Od Bale Finger, pa Tallahassee Lassie, pa nekaj še vse. In tam je mene bolj povleklo v to muziko. Še prej smo tako pel, poslušal Elvis Presley, ja, po Cliff Richard je bil moj idol takrat, ne, ko še ni bilo Rolling Stonesa, na primer. Čisto zgodne začetke moje, kaj se bolj pokaže, kaj znaš, če bi so bili, ne. Kako je to možno pri 13-ih, da si ti v Mariboru prišel stik z rock and roll muziko? Dobro, ta film smo čuli, da je prišel dosti hitro v Maribor. Kako ostale? Vse pa je bilo to radio, Luxembourg, vse to, to se vse poslušalo takrat. Vse smo imeli neki transistor na kristalčke, pa sem šarkal, pa sem celo isko to, da se najde. Zapomnil se, potem vse pesmi, ne. Kaj da, zapošal še bolj blizu mene, kaj? Malo te bomo dali. Vse je bilo dovolj dali šlam. To je bilo vredo, vse je sodnjo veze. Zdaj še pohredno, pa dej z lega profila, mena smeš slikati. Z kjega profila bom pohredno? Ha? Pa daj je se hec. Ok. A tak? A to je že bilo v 50-ih, radi Luxemburg? Ja, takrat je bilo popularno, veš kaj so bili popularni. Ti se vsaj to bilo spet bum, neče se da, pa Elvis Presley da bolj. Ja. In jaz sem pel dobro te pesmi, ne. In je bil, Mario Boro je bil takrat, je zelo dober kitarist. Tam sem jaz se še 11 let sem imel. Zlatko Sojić se imenoval, ko je tu... Zlatko? Zlatko Sojić. Sojić? Ja. Sojić, ja. Kitarist iz Zagreba bil. A, ves? Kaj je delo, Mario Boro? On je igral kitaro v enem ansamblu. Je špilal na drugi gimnaziji. A, to je Zlatko. Zlatko, ki je potem bil pri Belih strelah. Ja, Belih strele. In ne vem kak, da je on mene, muljica, vzel za svojega prijatelja, ne? Smo bili dosti skupaj z njim. Okoli po parkih smo, prijateljica imela, pa smo peli v parku, Elvis Presley, ja, se ni se takaj bo, ok, pa. In je meni rekel takrat, da bo on ustanovil ansambl in da bi jaz šel zdravej v pet, da bi jaz spel pri tem ansamblu. Sem jaz bil v Zagreb, veš. A ja, to pa misliš šel? Ja, pol pa se jaz rekel, idi prašaj, kje bojo mamo. Ker ne morem jaz pri tako idne, tako
14-letni mulci, 15-letni hodili, začel sem hoditi v prvi letnik IKŠ-a, pa bi zdaj začel tam nekaj in mama ni pusta, ni šansa. IKŠ, kaj to IKŠ? I kaj to meni? Industrijska kovinarska šola. Industrijska kovinarska šola, Maribor? Ja. Tam sem bil. To je bilo na tam, tam, bolj na tezni, ne? Ja, tam. Ker jaz bil tu, bil, jaz sem telovadil nešče pri Partizan železi čar, ne? Ok. Samo spoznal te slike, znam predzal, da vidiš. Ja, ja. Vse na Facebooku najdeš tam te moje slike. In tam sem bil, ne, tudi. Telovadnica je imela take eho, veš, ja, ok. Ker sem se pripravljal na pokaž, kaj znaš, tako sem bil, daj, pokažem, kaj, zna, kaj znaš, ne? Mhm. Zdaj, X faktor, pa vse to, pa greš, pa te snemajo slike, televizija, te video. Tako je bilo v teh dvoranah. Tako da bi vsako ni nič kaj novega, pa talenti, da se v bistvu pokaže, kaj znaš, ja, tak, s 50 pa 60. Ja, samo malo manj moderna verzija bila tega, ne? Ja, samo tako so. Samo razlika pa to, da nam niso metali peska poči, ne? Zdaj pa mečo pesek poči, pa te mali. Kako je smisla? Kako je uspeli, tako je, kako je zvezde, kako je to mislim, ne? A to je, ja. To je za mene metali peska poči, te mladi. Vsi imajo ambicije. Mator, znam pa to, znam pa na televiziji, pa grem nekaj, nekam, pa, na koncu pa ni nič iz tega, ne? Ja. In prej je veliko razočaranje, ne? Ja, s tem se mora znati. To je moje mnenje, da ne bi zdaj, to je moje mnenje, da ne bi, samo moje, meni se pa zdi, da bi se to i drugi logi stignan s tem, ker koliko pa smo dobili zdaj teh, pri teh novih talentih, pa to, ko so prišli neki pevca, ne, pa se spomnimo. Ja, jaz se ne spomnim, šta je te, mislim, to na razne... To malo je Lina, so par mesec podajali, ja, to. Pa ta operna pevka, pa ne, kaj se še... Galunić je dal te, na improvizijo, te svoje, kaj se pri njemu poslovali, ne? Ja, super, saj, mislim, se to potem od vsakega posameznika odvisno, če znam nadaljevati, ali ne, karijero, ne, a ne, a ne, so kak. Ne? Tako je, sad, verjetno je to bilo isto, ne pokaže, kaj znaš. Ja, samo če sta krat zmagal na... No, pokaži, kaj znaš, si dobil rože, pa par čokolad, pa neka tajga, vsak je bilo, enkrat se spomnim, bila z mano na pobrežju, pokažem, da je bila ta pevka, kako se pije, Ervina Štelcel, ne, z Mariborčanka. Elvi? Ervina Štelcel, ona se potem poročila za... Ervina Štelcel? Ja, Marko Lovo selo, zdaj pa živi v Maribora, ne. Aha. Ona je takrat zmagala na pobrežju, popa je zginila, popa je šla nekaj Zagreb, no, Zagrebu se potem malo... Dobre, samo ni pa to bilo, da zaradi tega, ko nam pokaže, kaj znaš, tako zdaj govorijo, ne, zdaj pa vsi X-faktor. Jaz sem lahko zdaj v Nemčijo, ali v Italiji, na te X-faktor, pa ne bom mogel priti noter, ker na tisoče tisti Italijano kupuje, ko smešali, tako da je, veš. Ja, ja, sodaj. Ampak si pa nastopal takrat, konc 50-ih, začetku 60-ih, na pokaže, kaj znaš, v Mariborju, okolici? Ja, to so bili ti moji glasbeni začetki. Tako? Že imel en ansambl, sem imel Žabkar se imel, to je bilo potem od... Ansambl? Žabkar. Žabkar? To je imelo kaj zveze z Žabkarjem Ljubljančanom? Ne, a misliš, že Ljubljančan je Žabar? Ja? Ne, pa pisao se je Žabkar. Jaz imam Ljubljani prijatelje, to ne bi se igli, kaj bi mislili. Ampak, on je igral harmoniko, potem smo imeli pozavno, klarinet, pa bobne, in, pa jaz sem bil, ne, on pa harmoniko igral, samo pa bil tip brez posluha. Samo igral vse po notah, znam, ne, če nismo note, pa pa če vetro brnamo v note, pa ni znal več špirati, ne, tako enkrat smo nekaj špirali. No, krah tistega, ne. Ampak to še ni bil rock'n'roll, to je bila tako zabavna muzika, ne. Ne, to se zdaj menjamo, čisto moje zgodnje začetki, kako sem jaz to bil. Ja, ampak kakšna muzika je bila to narodno? Ne, narodno zbavna tudi ni bila, kaj takže... Ne, to je bila ta, veš, pop, Ivo Robiš, pa ti si s tebi, ne? Vse, kaj pa San Remo izdali, so tu pri nas takoj posneli v drugi verziji, ne? V juga verziji, ne? In ta pop smo bili. Z Zlatkom Sojićem se potem ti nisi šel v Zagreb, ne? Nisi potem nadaljeval... Ne, ja, Sojićem smo se pa srečali, bila pa enkrat v Nemčiji. Poslednjaz kot solist nastopil po Nemčiji. Pel v enem baru, ne, igrajo gitaro v enem baru. Samo zdaj se ne vem, Terry Ensemble, imel tašno komercijalno skupino, ki so bili zelo dobri, ne, top skupina, takrat kot mi, kasnejša generacija, ne.
In takrat smo srečali. Drugič pa so bili tudi pri Sinovi mora, naprimer so igrali pa so del za Sinovi mora takrat v Minhnu. S kom? Sinovi mora. Sinovi mora? Na Reški ansambli del, ja. Ampak gremo mi do Maribor nazaj. Sva leta 60, tu nekje, 61, 62, ne vem kdaj, mogoče tu. Tu prvič, kdaj si se srečal potem pri izvajanju rock'n'rolla, s kom si? Jaz sem Katalini Ždamjan, ne, on je kar moj dober prijatelj, ne. Smo takrat se spoznala, jaz sem tudi tenis igral, ne. Na tenis placu smo se tam, je bom bil za senapa, spoznala. In jaz sem tam z njim, on je rad gitaro igral, preklavir, jaz pa pel, pa on je mene spremljal in tam sem nev vaje, nekaj, jaz pa hodil v drugo šolo takrat, na tenis šolo, pa sem imel popolna, pup takrat do polna, sem došel k njemu. In tam smo pilili te komade, vse, Cliff Richard. In on mi reče, vem, da dam tudi od Beatles, imam neke Beatles, tu še lahko za se dobo, imel kolegico v Angliji, pa dobil, jaz pa imel kolegico v Nemčiji, pa sem iz Nemčiji dobil plate. Zdaj, ko ti se dobo Beatles, jaz pa dobro Rolling Stones, naprimer, ne, tam sem primer, ne. In potem pa jaz hodim, je pa bil pres, so bili presi, veš, v Unionske dvorani so bili presi. Disko je bil že, ne, takrat. DJ, ne? Prvi DJ je bil Jože Gorjan. Jože Gorjan, ki je kasneje bil tudi menedžer. Naš out, ne? Naš menedžer je bil prvi. Aha, od katerega nas je, to pa zaže govoriš, to pa zaže govoriš o bendu, katerem? Korali. Korali. Ja. Jaz sem hodil tja in on je vrtel tam muziko, ne? Jaz sem pa hodil tam na pesne vaje, Simončič je bil, ne? Pa pride eni tipi iz blizu od MTT-jo, ko se rekli, pa je rekel en, pezda, kak korali šibajo, jaz pa čudim, da je zadnji korali so se ustanovili na pobrežju, ne. Veš, kak korali šibajo, šelo se, pa ono, samo nima popelca. Pa se jaz meni pa je malo sino, sem rekel, pravdiš, nima popelca, jaz pa pojem, kaj pa, če bi se lahko zmenil, kaj z njimi, ne. Razumeš, to je bil v tem štos. Jaz sem potem srečal, na gospodskem smo se takrat svi srečevali, ne, na gospodskem, od 7 do 8 je bila puna gospodska, pa tako se... Gospodska je bila takrat, če peš ulica? Ja, ja. Ni bilo avtomobilov, sem bili niso vozili po gospodski nikoli tam, ne? Da, vi niste vozili. Auti, avtomobili niso vozili? Ne, niso vozili. Je bila zaprta za promet vedno gospodska? Ja, stane, no. Tam bil kios na koncu, ko so prodali, cenu je noter. To je pa sem srečal tega gospoda, zdaj rečem gospoda, Max Pučko, kitarist, ni solo kitarist, bil kitarist, ne. Sem rekel, Max, čujem, da vi dobro špilate, šedo se jaz povem, pa Cliff Richarda dobro, pa kaj bi se dnele, da sprijem kaj tam k vam, bi vzeli, bi belca. Ker ko čujem, ni problem, je rekel, pride, jutri imamo vaje. To je bilo katerega leta, recimo, to je zdaj treba nekje določiti. Ja, določiti, ja. Mislim, določiti, se spomniti, če se da. 61. In drugi dan ste se zmeni za vaje? 61 na 62, tam nekaj. Tem pri primeru, ja. Super. In jaz prijem tam na vaje, vidim eno belca, so imeli že tam. So imeli belca? A? So imeli belca že tam? Ja, samo niso bili zadovoljni za inač. Potem ne bomo imena, kdo je bil. Ne. Ali si ga spomniš ti? Jaz si ga spomnim, jaz si kako je imen, ne. Koji samo naprej? Kaj se to snemaš naprej? Snemam, vse snemam. In to vse notri tudi, kad imam nare za montažu. Nimaš nare za montažu? Ne, vse kaj govoriš po masu, da. Pa kaj bo, zdaj te sponzori, pa damo Kralje ulice pogličo, da nam zbije, oni kaj zbirajo. Sponzori so lako Kralje ulice, nam je to se. Tam je bil Fistravec, Kusar, Marjan, Bobnar, Fistravec, gitarist, Gerhard Angleitner je bil na bas gitari, neki Vejnovič, Čevalec je bil tam nared kot iz Iskre in mikrofon je bil tudi priklopil gore in jaz sem tam pel Traveling Light, Cliff Richard, da sem najprej zapel, ne bi pozašto pisal. Ne, ampak mogoče, ne podam, ne. Got no backs on, very slow, slow me down. Pa
prav taka lepa pesem, še vedno se vidi na YouTube, nakrat dosti pogledal. In nakrat fotor od Pistraca pride pa rekel, Mirko, pridi sem pa čuj, zdaj je rekel, to ti pa boj od vraga, je rekel. Fotra nego se čuj, ne. In tak se bolj začel, pa in smo začeli pravzaprav vaditi, ne. Do prvega špila. Prvi špil kje je bil? Prvi špil pa bil koncert na, na Pobrežju, doma, ne, tistem. V mladinskem klubu? Klub, Turni dom je bil nekaj tam, ne. Turni dom? Potem pa so nas čuli, pa smo začeli. Drugi koncert pa bil, se spomnim, dobro se spomnim naše druga koncerta v Pesnici, v Kulturnem domu. Hvalec. Mi smo imeli takrat menadžerja Milan, pozabil sem pa, kako se zdaj piše, sad sem napil, imam tako napisal, toliko menjava smo. En glavni fajn dec je bil, smo imeli koncert v Pesnici, in kaj se je zgodilo s tistim koncertom, mi smo kombi naročili, tam smo dali tisti bas, ovačevalec, noter, pa fešterkar, za dve kitari, pa za petje, ne? Okay. To, pa bobne, in kombi je pa v košakih crkno. Na, za naš drugi koncert, ne? No, se s košakov do Pesnice ni da neče. Na, na vrhu košakov je, ja. Je kombi crkno. In mi smo peš nosili vse te inštrumente do Pesnice. Ne. To, je, no, potem, bilo, to so 3-4 km. Bas, bas, več vali si, si je dal na, na rame tisti pevec, ki je bil, kako se je pisal, Barišić, ja Barišić se je pisal. Ki je tudi, ker je bil tudi atlet, on ne. Ne. Mi vsi ostali pa smo bobne nosili, pa, pa on je fešterkar, en fešterkar je bil, ko je brezmeval hal pa sedem, nismo nas ušli. Pej smo napravili koncert v Pesnici, z mantrami prišli kot pesem do tja. Nijo. In tako smo vedeli, da, samo da ne bi koncert, ni nam dost, mi, mi nismo što vedeli tako, koliko bomo zaslužili, kako bomo delali, samo radi smo vedeli muziko, razumeš? Ja, seveda. Tako kot vsi bendi, ki začnejo, ne? Večina bendi, ja. Večina mi začne tako, da ne razmišljamo. Je bilo zdaj vprašanec, ja. Ko, sem, ko, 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 ko je mene vprašal, en, moj stric, Milan, kaj boš, ko boš, ko boš vrti, ko boš končal šolo, ko se je pevec. Ja, kaj si ti dar? Kak, kak je pevec, kaj boš te delal? Tak, to pa nisem jaz niti vedel, da nas tako da bo polno sceni, prema toliko letne. Ja. In tisti koncert je od, izpadal super. In kaj je bilo potem, začeli smo špilati po mladinskih plesih, medicinske, medicinke so nas najprej vzeli, smo špirali na medicinski šoli, to ni bilo, ker to ni tako bilo enostavno, ker zašto, zato priješ, zato smo hali C prijeli, ni. Na Teznem, ne, medicinska šola? Ne, tu pri drugi gimnaziji. Da, pri drugi, pardon, ne, pri drugi gimnaziji, na Taboru, ja. Potem pa tako je, tehnična šola, srednja tehnična, elektrotehnična, da je bil glavni debut, je bil tam, lahko rečem, da se čel boj, srednjo se čel sem srednje tehnične šole, tam je bil glavni debut, če rečem, ko so nas poznali vsi širše, ne? Ta te, na tehnički, srednji tehnički nastop je bil kdaj, katerega leta? 62? 63? Ne, to je bilo malo kasneje, tam 63. 63. Ja. Malo zdaj brkam te datum, ampak tu so v teh, letih se to vse dogajalo, ne? Ko, ko, ker 64. ste vi že na Halo Tivoli v Ljubljani, ne? Osvojili, ne? Ja, to pa smo potem, Halo Tivoli, pa smo zavzeli 64. leta, ja. Toni Sabol organiziral v Hali Tivoli z De Mladis Korali, z gostujočimi belci, kjer je tudi Teddy Lah, ti, ja. Alenka Pinterič, ne? Potem ja. En band je bil iz Beograda še, pa še? Delfini so bili, pa ptice. Ptice. Z Beograda, Ivica Šerpezi bil. Ja, Ivica Šerpezi, ne vemo kaj. Crveni korali, samo kaj? Crveni korali, ampak ne vemo kaj Ivica Šerpezi, ravno počel v te kombinaciji. Tam sloh ni pasal, samo za tiste, dobro, ten koncert je bila pa malo, malo širne dalje. Boma, boma, kasneje, pridimo do njega, od tehničke, tehničke srednje, ne, nastop. Ja, tam na tehnički, na tehnički srednji šoli, bo se Alenka Pinterič kontaktirala, ne? Ja. Tam je prišla ona na koncert, ne? Tam in smo potem se zmerili, da bo te punce prišli, da je rekla, da ima ona kvartet, da bojo Beatlese, ne? Ker mi smo začeli tudi boljšo muziko igrati. Samo ne, nismo Beatlese igrali, mi smo Rolling Stones igrali, mi, mi smo začeli nekaj par Beatlese, tako pa so Rolling Stones prišli, pa sem jaz čul, pa smo prišali na Rolling Stones, pa bolj, takrat je bila to bolj, so rekli, bolj umazana muzika, ne? Zdaj pa ne vem, zakaj se umazana muzika, Rolling Stones, zdaj, pa Kings, ne?
eni meni so, taki bendi smo mi, cover band smo bili, ampak smo delali tudi krajše svoje komače. Ja, vi ste šli bolj na trdi rok, ne? Ja, mi smo tiko čez prav. Bitli so bili že takrat predstavniki bolj soft roka, medtem ko Rolling Stones so bili bolj predstavniki trših, ne? Ja, mi smo bolj veljali za kričače, za žurko dela za ono vse, pa smo pa res delali, smo res delali dišove, naprimer. Jaz si HLC, ko smo prišli HLC, naprimer, smo imeli kravate tudi, sem se suknil, na robe obleko, ne? Pa se je zadnji zapneš suknil, ne? Čez pet minut in so meni vsi suknje obrnili nazaj. Ne, res te, to pa so, imaš kako fotko z tega? Imam fotko, resno? Ja, ja. A to pa so bre. Nova moda. Jaz nekaj imam suknjo na robe obrečno. Nova moda. Ja, potem ste bili bistvo tako pravi punkeri, kasneje, ko so punkeri, koncert. Ja, saj, naprimer, vsa čas punkerjev, ne, samo, naprimer, punkeri so mislili, da je to se začela revolucija s njimi, ne, da pa s takšna glasba na to, ne. So mislili, še enkrat, ne, so vsa čas punkeri, pa vsem tem, ki jaz spremljam to glasbo dobro, poznam vse, kaj se dogaja, vsem tem. Pa mi smo res imeli neki taki začetek tega, samo ni čudno, ne? Odlično. Ni čudno, ko ljubljani, oziroma predstavniki punk generacije večkrat omenijo, da so, da je punk prva urbana, oziroma prva neka velika rokovska subkultura v Sloveniji. Pa to ni čisto tako res, v 60-ih se subkultura zgodila v Mariboru za biti sceno. Ja, to imaš pravo, ja. To je pravo samo. Kako je do tega prišlo, da je v slovenski zvesti, pa v popularni glasbi, pa v javnosti, v bistvu prišlo do tega, da je punk smatran kot prva resnična, množična, urbana subkultura. No kaj sem, jaz se punk nekako spominjam kot Johnny Rotten pa na Sex Pistols pa vse tega takrat, tisem časom, ne. Če jaz, če imam prav, sem ti si bil punker, centar za dehumanizacijo, to ste bili. Ampak jaz mislim nekaj tega, naprimer, za tem punk stojijo, so takrat stali tudi osebnosti, ki so meni nekaj imeli veze pri radiju, pri vsem tem, ne. Pri nas pa niso imeli za sad nobeno takšne, ne. Nas so celo plačili, če nam smo bili mi prvi rock'n'roll band v Jugoslaviji, ne. Mi smo spadali med 10 najboljših, takrat, ko še nismo niti v Nemčiju šli, smo spadali med 10 najboljših bendov v Jugi. Takrat še ni bilo Maribora večji od punk. Večje reči, ki so kasneje prišli, ne? Kasneje, ja. Takrat so bili drugi, to sami ritem, pa vse bolno pisali, ne, vse ono. Drugo, reči, reči, so se pa formirali, spisali, spravi bila sošolcem, ne. Pa bi rekel, ja, mi imamo Boheme, veš, pojem pri Bohemi, tam, mi smo posodili, celo moj zvezek besedili, jaz smo pomagal se, sem rekel, ajde, jedni, tu imaš, nauči se, kaj se ti zdi pametno. In to sem pravi takrat, ne. Ja, ampak... Samo to, če poveda to, glej, punku so dali spomin v Ljubljani tablo, ne. So tudi tablo za punk. Punk, to ja, na prvi, na gimnaziji. Ja, tablo. Jaz dal idejo, takrat, ko še bil Marjan Kosar, pokojni živ, ne. Bobnar naš, ima hišo, sem rekel, Marjan, napravimo, dajmo na tvoji hiši, napravimo tablo, napravimo tukaj, se je osnovala prvi rock band slovenski, generacija, korali, ono to, napravimo eno tako promocijsko fešto, povajamo novinarje, pa to napravimo, zašpilamo in ideja je bila dobra, ne, na Pobrežju bi to bilo, ne, tam. Kdaj se to prvo okrivo, leta? 10 let nazaj. Ali, to še nekako naredimo, dobra ideja. Ja, samo ta hiša se že prodala, ne, pa hiša je svoj tudi dva. Bo že kje druge, ne. Ampak, to je bila ideja, pa sem rekel, gledaj, to ima to, vse to bi prišli do te slikali, to stara generacija, ono, mladi tudi, ne, zdaj mladi igrajo zdaj to muziko, kar tukaj smo tam igrali, na primer, ne. Ampak, je pa bila ta stvar, ta scena zelo množična, ne, Maribora, ne? Ogromna, da. Vsi mladi so sodelovali. Če ti povem, da kamo je polje sem prišel, kako hišo, sem delal kitare, se spomnim, s Tedjem Lahom smo prišla na obisk goličnikom, ne, takrat so bili nekaj vali gitara, pa to mislili, da to potem LSD bend nastal, pa se Bojan Goličnik je bil dobro basist, ono.
kamorkoli, mladinski, tam čuješ okoli, aha, neki klet, nekdo vadi, kdo to vadi, pojma nisem imeli, kdo to vadi. Sam kondori, na primer, ne? Ansambl, Maša, Ivan Korbun, pa ostali, ko so se tečali, ko so našteti v tisti plošči, ko so te vi znali, ne? Rock legende. Oni so hodili na naše vaje, pa se učili od nas, kaj mi špilamo, ne primer, ne? Dobro so pač, oni so pač muziko odpol po svoje srezirali, nimo tako, ko smo mi odegrali, pa so bili to čisto mladi, takrat še pa. Drugač pa kaj se tiče, res je bila scena upitačna, Mariborska. Samo to, da niste imeli medijske podpore, ne bo čisto držalo, ne? Ker vi ste, no, ta medijska podpora ni bila organizirana, temveč na Radio Maribor, koliko sem se pogovarjal z Katariničem. Ja. Njegova mama je delala na Radio Maribor, ja. In vi ste skorali že prišli snemati, ste že snemali na Radio Maribor, ja. In to že pred 64-im, to res? Mi smo snemali, ja. Leta 63 smo mi posneli tam, 7 komadov smo posneli. A, vidiš. To pa verjetno so verjetno prvi rok na Maribor posnetki, ja. Autentični posnetki v Sloveniji. 7 komadov, ja še zdaj vem, kaj smo posneli en komad, to je bil Suzy Darling. Govorim za sebe, za vokal, ne? Tako. Suzy Darling, Traveling Light, Cliff Richard, potem Young Ones, to je tudi film Young Ones, o Cliff Richard. Potem Way the Girl in Your Arms, 4 komade sem spel. Korali pa si posneli Atlantis, FBI, pa še eno, Instrumental. So takrat te posnemali, veš kako posnemali, to tisto. Si se pušal. Komad še enkrat od začetka. To ni boko zajko, ko tam ga zapušaš, gremo tam dalje. To ste snimali na mono, verjetno še, ali na stereo, že ima kontofon? Ja, dva kanala. Dva kanala, ja, stereo. Dva kanala. Oni so špilali, jaz pa pel, ne. Zdaj pa, če pa kaj polovamo, pa spet od začetka. Zdaj pa, če ne bi bil dobro pripravljen, pa bi me priklinjali. On, kaj te nisi pripravil, kaj bi dobro. Radio Maribor, ko je bil na Koroški ulici še ne. Ja, in trakovi so se, to se vrtelo. To se vrtelo, ti povem. Kar precej se vrte na ta muzika tam. Res. In Richard Kislik je imel takrat magnetofon, Richard Kislik je postal, on je bil tu za Jože tam gore, nam je začel vrteti plošče v Unionski dvorani. On je Mariborčan, Richard Kislik? Ja. A res? On je za Maribor, on je na Ljubljanski živel. Na Ljubljanski, ja. Tam, ko so zdaj, tam so lokali. In mene sreča v mesto, pa rekel, čuj, jaz sem posnjel vaše komade, sem da z Radio Maribor imam posneta, pridi poslušam. Ker jaz na radio nisem, ne vem če, jaz mene ne radio doma. Pridem pa res, in to dobro je bilo posneta, ne možeš verjeti. Za tiste čase je bilo super, Radio Maribor je imel tako tehniko, tisti eho, ko vse tiste krat v tistih sajtih, ko so imeli te tisti bendi, tuji bendi. Pa sem rekel, daj, mislim, mi lahko to prisnamiš nekaj na trak, pa to, pa odkot nekako daj prisnamo, tako da bi bilo niti kasetofon. Ja, kasetaj, še ni bilo, ja. Ni mogo motri s magnetofon, to pa ni imel, ne. In tudi on, tudi on je potem to neki komadi, to je zbisal. Zakaj? Na Radio Maribor so rabi trakove. Vse je, ne, vse je ono, ko so snemali, ono pa je bilo premalo trakov, ne. Kaj so snemali? Vse je? Kaj še je to teh, občinski svet, kaj se je, kaj se je, politične, kaj, ne, vse drugo ne bo. Ok, dobro. Pa se to, vse to imajo vse posneto, ne. Bo pa, jaz tudi enkrat to iskal, pa vem, da se to posnema, bo pa ni bilo nič, to je zginilo, to se, preprek se je posnema, ne. To je to, pa ne. Ja, ni zanimna škoda. Naprej, gremo k 64-u, ne. Lahko že pridemo do tistega legendarnega koncerta, ko je mariborska scena zavzela Halo Tivoli. Kajte, to je pomembno, ker so korali zavzeli Halo Tivoli prej, kot pa vsi kameleoni in ne vem... Ja, mi smo najprej zavzeli Halo C. To, Halo C in Maribor. Ja, Maribor. Potem ste vsak tedni igrali Halo C, ali kako? Ja, tedni, mi smo smeli, tako je bilo smeljeno. To je bilo tako enostavno takrat. Verzi Rološek je tam najbolj mizor. Ja, Verzi Rološek, svoje Dixieland bendo, pa to je, pa Janko Pipan je bil, pa to. In oni so nas pobavili enkrat, da gremo, pa smo, Berti, v pauze smo igrali. Berti Rološka, ne? Ja.
Še zdaj se spomnim še pisarca, nekaj bilo takrat od bande Jacksona, nekaj zapel, mi pa smo že takrat igrali Yardbirds, pa take komade, ne, Rolling Stones. In folk, ko to folk slišal, nekaj smo imeli, smo bili cari, ne. Drugi dan Maribor, vsi bomo na to vstanovacijo Maribor govoril, kako smo mi HDC. In počasi se je to nehalo za Dixon and Bendy, ne, v HDC. Je bilo zanimivo, da so te bende, vsaj komad, ki so ga odigrali, so še enkrat ponovili, ne, jaz ne vem zakaj, ne. Isti komad so igrali dvakrat, ne. Mi pa to nismo, mi smo samo... Da se je dlje plesalo, ne, da se je dlje plesalo na isti komad, ne. Ja, tudi v Unionskoj dvorani, ko je Jože Varen pri toku, je vsako pesem dal še enkrat gor, ne. A res? Ja, ja, ja. Ko zdaj, da tisko dal še enkrat isto pesem, mi reči, kaj to je, kaj se ti je zmešalo, kaj ne. Ne. In Hvala C je bila potem, res smo bili v Hvali C, naša je bila, ne, lahko rečem, prvi smo tam osvojili, kot Viz ansambl, ne, vse ti bende, ne. Jaz sem pel z Rodočkom tam tudi, kot prišel sem gor, pa sem pel, ne, začetnik sem bil. A z njim tudi? Z Rodočkom? Ko začetnik, nisem bil kot pevec, stvarno, ne. Veš, ko priješ, ko zdaj se včasih ki javljajo, pa kjer igram, jaz sem najprej rečel, da imamo enega pelca, ne, prije za pet. Pa prej za pet, naprej, tako sedaj šel za pet gor, ne. Neko pesem Too Good, tam Too Good nekaj je bilo nastalo. In smo pa mi v tem času dobili zravno Lenke Pintarič, The Chains, ne, bendo pa Teddy Lah, dobili smo še Tonija Sabola, on je pa prišel iz Trakovčana z Demoni, on je prve Demone ustanovil v Ljubi. Bend Demoni. Bend Demoni iz Čakovca, ne. In je prišel, pa je nas poslušal enkrat, pa je ponorel, rekel, to ste vi bend, taki bend jaz hočem imeti. In je še pripeljal Željko Tarauša, ne, Didija. Njegov oče je bil Čuka Rauš, to v Mariboru, Opeli B, znam, ne. Ores. Je umrl pred par leti, 8 let nazaj. Ores. Ja, pa njegov stric sodnik, nogometni, ne, jugoslovanski, tudi to bi znala, točno Rauši. Pet ljudi, pa vsi so muzikanti, pa vsi eni čarajo, eni hipnotizirajo, eni... Taki so bitno. No in potem smo začeli vsi skupaj vaditi. Tak. To ne so bolj se priključil Koranom, ne? Koran, ja, ja. On je postal naš član in obenem to je naš menažer. Aha, super, ne. On je rihtal, mi smo imeli bolj bogo zločeni, takrat še pa rihtal, on je Binsona pripeljal iz Zagreba. Veš kaj Binson, takrat bo... Naš bo še razločen, je bilo... Še zdaj pomeni Binson. Ja. Zakon za takrat, pa sem primi, pa vsa to zločenja, nekaj se ga. On je pripeljal prvega je pripeljal Mišo Kovača, Hvala C. Pol ljudi ne vedel za Mišo Kovača, ko smo mi spremljali Mišo Kovača. A vi ste spremljali? To ni bilo ločeno, tako rock, pop, muzika? Ne, mi smo kot gosta. Ja, ja, ja. Igrajo korali, dali si gost koralo Mišo Kovač, ki je prišel, nepoznan je bil, ne, niti prošen, imel še takrat, čakal je, da... Čakal je, da bo Jugotonu izdal pesem od Red Sharksa, I Can't Stop Loving You, ne. Pa tak. Što znači život moj, potem. Mi smo s njim imeli mi koncerte, z Mišo Kovačom, Maribor, na Tuji. Mi smo imeli bolje s njim še, s njim koncerte. Okoli. In, zdaj pa povem to, da mladi so prišli in so imeli koncert v HDC. So pa zato treba povedati, band De Mladi, ne? De Mladis. De Mladis. De Mladis, ja. Oni so pa bili res prvi band, lahko reči, mi da so bili drugi bandi potem, ne, ki so igrali v Nemčiji in so igrali same Rolling Stones, ne. Cover na Rolling Stones so bili oni, ne. Nič druga ni bilo. Walter Neugebauer je bil tam na orglah, nekaj bil tam, oni so imeli pes, pa so še ostali, ne. In je bil, Hvali se, je bil tako nadušen vse skupaj, ne, za njihov koncert. In smo se mislili, ideja je padla, pa se bolj rekel, čuj, zakaj ne bi mi osvojili. Hvala, Tivoli. Ja. Točno tako je bilo, ne. In to je bilo 4. februarja, 64, tam ne je bilo. Kdaj je bilo? 64 leta. Februarja? Ja. 4. februarja je bilo to. Ravno takrat, ko je imel
pred dvemi leti je imel Dragan Bulič koncert Kali Tivole, na isti dan, še pomnite, prijatelji, smo imeli mi takrat toliko let nazaj koncert. Na isti dan? Ja. Res? Isti dan, samo letnica je zmenila. In Toni Sabol je vse zrihtal takrat, vse. So, takrat ni bilo nič težko zrihtati. Par varnostnikov, blagajnika, koliko hoče, Kala Tivoli za to. In zraven smo povabili tem delfine, ptice, to, kar smo semeni crveni korali, mi korali, ilice, črpesi. In je bil to je bil taki bum takrat v Ljubljani, da ne more se predstavljati tista era, ko se začelo Beatlesi, ne, Rolling Stones, vse to, ko se delalo v Angliji, to se delalo pri nas. Torej, to je veliko pred časom kameljonov, ne? Kameljoni so bliže 76. Mi smo bili, ne, verjetno so kameljoni tu že organizirali prej, po moje 65. let, pa mi smo bliže takrat, leta 66, bili v Nemčiji, ko so nam javili, da so tu kameljoni, naprimer, ne? No, v Hali Tivoli takrat bila je polna, to je bila velika dvorana ali mala? Velika dvorana. Velika dvorana. Medena, ni bilo zakurjeno nič. Aha, in bila polna, ne? Totalno polna. Polna. Ampak takrat se je zgodilo moralno zgražanje, tudi v Delu je bil članek ogrom, češ da se pevca zmešalo, tedija so nekaj obravnavali. Ja, tedi se tam most snjaz delal, naredil tam na odru, ne? Ker jaz bi takrat delovati, zdaj tedi takrat ni delal nekaj most, tam pisali so. Kaj si naredil most? Most, ja. Kako? Vreže se na hrbet, pa most na hrbet. Ja, delovaci, ja. No in takrat ti se... Zdigali kot opice, nekaj v tem stilu je... Ja, no, pa to isto potem dvorani, naprimer, ne, pa so tam razbili totalno, ne, vse... Če ravno to ne bilo naše krivda, to bilo, ti so bi mogli biti varnostniki, mogli vedeti, kaj se bo dogajalo, ne. No, samo v dvorani so bili stoli, ne, spodaj v... Stoli, ja, samo tisti stoli so razbili, ne. Ja. To se demolirali. Spodaj v kvarterju so bili stoli. Slekli so se, ne, do pasa, vsi so bili srečeni tam, pa... Na mrzlo bilo, minus je bil, ne. Ampak koncert je bil odmeven. Jaz sem imel teke članke tudi iz studija, pa revija studija, ne. Ravno takrat sem te članke nekam založil, ne. Pozabil sem nekaj, ker so pisali ogromno o tem. Delfini, naprimer. So bili oni, tudi so bili... Ni bilo benda, ki ne bi dvignil publiko na noge takrat. In od crne korali so bili bolj umirjeni, ne. Boris Bobarvič, oni so igrali, Boris tiste svoje drgo seča, da sam ja, ne, to je Ifa, Barry, Carpenter, ne. In še šmezi pa pel, kaj zem, suze lijo, pravi oče, kaj pel nekaj tako, ne, no. Ni pasalo, samo Sabol ga je poznal takrat, pa je rekel, ajde, dođi Ivica, dođi stari, da ti s tebi da mu stalo zdravi, in to je bilo to, ne. Tako ni bilo takvega prepira še med različnimi žanri, tako se je to, kako je kot kasneje. Kjer, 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 ptice, to so bili ženski ansambli, ptice, zagrebiški ansambli. Zagreba, ptice? Vse so igrali, vse so šopali muzikom. Oni sami. Ženski bendi? Ženski bendi? Ja, ja, ja. So bili? Ja. Ženski bendi, ptice. 64, jo? Ja. 64? Ja. To je zdaj mogoče čudno, se čuje, ne, ampak tako je bilo, ne. Zakaj misliš, da ni ta scena iz 60-ih, bolj znana, širši javnosti, čeprav je bila veliko bolj množična, več mladine je to poslušalo, kot pa kasneje punk, recimo. In je punk dosti več medijske pozornosti še sedaj uživa, kot pa ta primarna rockovska beat, rock'n'roll scena iz 60-ih. Ki je bila očitno tako v Mariboru tako množična, da se tega pravzaprav ne moramo predstavljati. Zakaj je so mediji bolj pograbili, ali ne vem, zakaj medijsko ta kasnejša scena bolj popularna? Kaj se zgodilo? Mar se to ve, Maribor je bil bolj delovsko mesto. To je že prvo to. Tu ni bila centar televizije, to ni bilo... Je bilo so medije za sabo, tudi medije, te lokalne medije. Jaz sem tu za sabo, naprej moj intervju je šel dvakrat v Mladini, naprej zdaj jaz ne moram biti v Mladini, noter bi zvali intervju napravljen, ne? Ja, skuda se, niti ni smisel, veče, da... Ja,
ampak... Ali pa mogoče celo spet je. Ja, zapre, mogoče bi pa spet bilo zanimivo. Možno, ja, sam prepamtam, toliko let na sceni, zakaj pa ne bi se mi dalo noter, ne. Ampak hočem povedati, da je bilo... mi nismo niti medijsko sami, ko smo imeli turnejo po Sloveniji, Novo mesto, vse tam, nismo niti, mi smo postavili plakate, ne mislim na radio to, ni šlo več na radio to, nismo imeli te ambicije tu, da bi ploščo zdaj to posnemka, ni bilo šans, ne. Plošča, ko je Jugo ton delal, bele strele, ono to, kaj se takrat bilo, delfini so tudi imeli svojo ploščo. Mi smo imeli ambicije, samo potem te ambicije spahnejo, ko gor greš opet igrat, opet to, ker smo imeli tudi že svoje komade, smo imeli, ne, smo delali svojo muziko. Ali so? Ja, od začetka že tudi svoje komade? Ja, sem besedila napisal Mirko pa muziko, ne. Smo še tu v HLC igrali, ko so prišli iz Graca, prvi koncert, ko bil tu v Gracu, smo tri komade svoje odigrali, ne. Ko je bila jedna lestica, TT je dal to lestico, pa je tako je bilo na prvem mjestu, da je pesem Every Girl Has 100 Boys, ne. Tu še na prvem mjestu. Čeravno je nisem posneli, ne, to, kad ljudi so čuli, pa so tam pisali, ne. Mi se je še spomnal za pet, za špilat? Za špilat, ne, za ne, za špilat so za pojem. Every Girl Has 100 Boys, Every Girl Has 100 Loves. Kaže bitko, bitko imate rokenrolček. Ja, bitko, v stilu Troxo, ne vem, kaj je, Kingso, ne, v tem smeru. Majka glas, on mi, na prvi, Biko za Ravka, ne pravim, v tem smislu, ne. Pa What's your name, little girl, ne, to je to, What's your name, little girl, tell me, to je prav, Avstrijka, Avstrijca se je dodo padal, da bi nekaj takrat meni, ne, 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 to pesem dal na ploščo, pa bi bila rav tak hitko, pa vse ostali potem tisti cajto. No, iz Ljubljane, iz Stare Tivoli ste se vrnili Maribor kot velike zvezde, ali potem je bilo Maribor boljše, lažje za vas, ali? Ne, smo o tem totalno zavzeli, sada ta plesišča, ne, HLC, Nigrad. Samo odkaj je bilo šlo, mi smo imeli pripoved nekaj časa igranja, potem mi nismo smeli več igrati Maribor. Korale? Korale, ja. Zakaj? Samo zaradi takih stvari, ko se na naši pesih je bilo kričanje dosti, ne. Ni pa bilo pretepo nekaj, da bi se... mi smo zmerno znali umiriti situacijo, da bi se... Čeravno je on Maribor znam, da se dosti garba, ne vem. Zdaj sem bil pred partneri, sem bil gori v Kamnici, pa sem vedel, da sem se kar tri jateli med sabo. Step do krvi. Zdaj, ja, tri jateli. Še vedno. Ampak takrat na plesi, veš kaj, takrat so bili plesi od 7 pa do 10. Ja. Prej se malo napoli 11. ure. Prej se je končalo vse, ja? Ja, prej se je končalo, ne, tako... ni bilo tako, da je bilo nekaj pretepo, vremo, ne, noto, ne. Ampak kričanja pa je bilo. Pa v doma armije, naprimer, neko smo igrali. Poglej, armija, armada je bila takšna konzervativna stvar, takrat, ampak vse, da so bili nekako na nek način napredni, mi nismo imeli nobenih problemov doma armije, ko smo igrali na vrtu. Dva poleta smo igrali na vrtu doma armije. Sami najeli doma armije, blagajni več pa te fente, kaj smo videli takrat. Edino enkrat je prišel en major, pa nekaj se buna, zakaj igramo angliške, samo angliško. To je bilo vse, posl pa jaz neke pesmi, kar sproti se izmišljava, ko reper izdaj, na primer. Da sem pel nekaj hrvaško, bolj pa slovensko. Ampak, bili smo posod, ker imeli smo toliko, no vsi smo se imeli, tudi pisali, tudi leče leči, potem tudi da avto, potem vsi smo imeli oboževalce, ki so vhodili na te plese, tako da smo, lahko rečem, med nami ni bila nekega rivalstva. Samo korali smo bili, pa bili korali, ne. Vedno je bilo to, smo bili na tem, kad se prvi meljno korali, među prvih 10 korali, naprimer, tisem času govorim, o našem karijeri, ko smo se, naprimer, smo prišli v celje, v Narodni dom, koncert napraviti. No, kak je koncert? To je vse skakalo naredilo, tako. In na ta način smo potem neki od komiteja dobili, da pripoved, veto smo dobili na nastopanje v Vrane, ne. Hala C je bila zaprta za nas. Nigrad, kmetijska šola, tehnična šola, potem kje so še gledali grad. Klub mladih. Klub mladih, točno to, ja.
dobro, na klub mladih smo zavod, tamo što tu smo slike. I mi smo bili tada razgubljeni. Jaz sem takrat hodil v šolo v Ljubljani, tam sem spoznal tudi, ko so bili koncert za kvalitivo, sem spoznal tudi za Škorpioni, Tomaž Domicil, Jernej Jung, tam so bili tudi, tam so bili na tistih koncertov, čist mladi, ne. Katerega leta si jih srečal, se spomniš pa? Katerega leta si srečal Škorpione, Domisla, Bajunga? Takrat, v tistih koncertov. 64. Ja. Nam so rekli, ja, tu so Škorpioni, v Ljubljani, imamo, ko tudi igrajo Rolni Stonse. Pač, posle meni koncert, drugi koncert, ja, to sem poznal povedal. Po Hali Tivoli pa sem meni koncert v festivalni dvorani na gospodarstvenem razstavišču. Spet v Ljubljani? Spet v Ljubljani, ja. In bilo tu toliko ljudi, takrat sem poznal tudi, da se pohvalim Ivo Daneo, ko še Hrvaška zvezda, ne, že prvi. Pa še potem je bil tam. A Ivo Daneo je bil tukaj kratje popularno? Ja, bil je košarkar, se je poznalo se ga, se je vedno se je zanimljeno. Vsaj jaz mislim, da to bilo tak, ne. Tomaž Pingov. Je bil tam? Tam tudi, ja. To je bil Mič Čurček od Bobnara, od Škorpiona. Potem je bil Franci Pavlin, ki je potem v Avstriji igral na mesto Kosarja z nami tudi nekaj časa, ne. On je bil Bobnar, pri Škorpionu, od Franci Pavlin, urednik na Vaga 202, ne. Poročila imate, da slišiš Franci Pavlin, ne. To smo jih dam koncerte, ne. Ampak, to zdaj smo vrnjen nazaj, ta veta je bil, to pa ni dal neki na občin tam, mladinski komitej je dal to. Mladinski komitej, ki je mogel za nami stati, bi nas mogel dvignuti, ne. Rekli, imamo mi ansambl, ki ga... In zato je to tisto vlja štos, ki se praša, zakaj nismo bi potem ne zabili, da mi to oni krive, toliko, no. To je vse vplivalo, ne. In mi, mene kličejo... Ja, samo gori. V Samskem domu se takrat stanoval, da dobim klic. Milan, pride jutri Maribor, imamo protest proti temu, ker so nam zaprli dvorane, da ne smemo igrati. Pa res. Kak je protestne to je. Ja sem se pripeljal do Ljubljane. Liza Božič je bilo to, ne. Tam iz grada, Defe grad, ne, je bil zdaj neče še obstara to Defe grad. Tam z Defe grada smo potegnili elektriko, postavili ozvočenje, gor. Sobol je tudi to bil zraven takrat. In smo želi šopat. Folka se je nabrala toliko. Snežilo je, ko zastave snežilo, ravno zdaj. Prava božična idila, da to ne. Jaz sem rekel, igramo tu, ker nijemo druge, nikjer več rade. Ne pustijo nam, ne. Pisar sem rekel, bolj policaj, pa sem prišel, da vadim, ne. Da smo meni maje tam, ne. Samo bil ta res protest je bil naš, spontani bil, ne. Kaj pol se pa ne bi spet odprl potem, ne. Jože Gorja nas je spravil v Unijonsko dvorano, pa smo za začetek igrali v Unijonski dvorani. Takrat so disko ukinili, kot plesna plošča, pa smo mi tam igrali par, ne. To je bilo to tiste, ne. No, ali to bo trvalo tudi, da ste šli potem v Avstrijo? Ali to še ni bil tako? Ne, mi smo imeli ambicije, da bi šli ven. To smo vsi mi sanjali, od Tedi Laha do Donja Sobola, pa vsi, da bi pač šli v tujino, ker nekaj smo se utesnjeni počutili tukaj grobne. Ni bilo več tisto, ni bilo to največ Hala C, Nigrad, klub mladih. To počasje ni vodilo nekam. Je vodilo nekam, ampak mogoče koncu tudi tega, ne. Saj veš, ogromno benda je bilo, pa vsi so obstajali nekaj časa, pa to je, pa so zopet se razpadli, pa tako da. In na srečo je prišel enkaj krat z Avstrije, en glasnik star kluba, ne. Halo C nas poslušal. A res? Ja, ne. Avstrijci so vodili Halo C? Ja. Na koncert? Na koncert, ja. A res? In ko je videl,
poslušal na vse, ne, da je rekel, da bi bili dobri, mi zaniram tam star klub, da bi če bi prišli, ne. In Jože Gorjan je to tako zgravil, ker takrat je pa Jože Gorjan pod samo naš menadžer, ker to ni se bolj imel svoje, svoje kontiki je on potem imel zraven, ne. Samo pogledaj, kot menadžer Jože Gorjan, to ti hoče povedati, on je kupil ozvočenje. Rekel, jaz kupim ozvočenje. In bom vaš šesti član. Kateri, povej mi zdaj v tem svetu, kateri menažer bo zdaj to naredil. Jaz pa sam za prvi bendo, ki sploh nima ozvočenja, hodil nekako brez ozvočenja, tu špila, pa nima ozvočenja. Pa mora to, gosinci se od drugih spisajo to ozvočenje, da on lahko špila. Menažer je tako. On pa je kupil novo zločine, divna kord in je z nami, potem smo skupaj delali. Pa smo šli koncert v Rovinju, smo imeli potem. To ni se bolj, to še pozabil še naprej, da prav v Čakovcu, Varaždino, te koncerte naše. So celi Varaždinski dom razbili, tako od kino, ne. Ampak, mi smo imeli te, je vzel, sam prejme blok, marca smo se izmenili, da gremo v Avstrijo špilovati. Marca, jaz pa izstopil šole, četrti letni, srednji šole, tako da pa sem si mislil, da gremo špilati. Bom še kasneje delo izpite, pa vse, ne. Ok, jaz bi bil komu takrat, ko končal šolo, tisto tehnično šolo, barisko za edino sem glasno šolca, ne. Vedel sem, jaz predčasno izstopil, jaz sem na svoj želji izstopil, ne da mi vrgli v edni šole. Zaradi tega, ker sem mislil, da bom išli že v Nemčijo. Izpite, prvat pa se tako lahko potem delal, ne. Ampak mi smo šli potem še leso tem, ne vem če, ne. Leta katerega? Niste šli najprej v Avstrijo? To je, ne, ja, oprosti, ja. V Avstrijo, ja. Ja, v Avstrijo. Ja, to je bilo leta 66, ja. Ali prej? 66, je leta. Ta plakat je zdaj iz Augsburga, to pa že v Nemčiji. In ste bili potem najprej v Avstriji, v star čopo nekaj časa? V Avstriji, ja. Čakaj, ta plakat pa je, to nisem jaz napisal gor letnico, ampak je en drugi napisal, pa moče se zmotil za eno leto. Ker mi smo še leta 66 igrali v Avstriji, ne. 76 smo šli potem v Nemčijo. Februarja. Do januarja pa smo še mi igrali v Avstriji. 66. Ja. Do starih ljubov. Do 67. januarja. Januarja 67 ste bili v Avstriji še, ne? Ne, do 31. januarja smo igrali še v Avstriji. 76. Že 67, ja. Potem smo došli pa v Nemčijo naprej. Nemčija vas je vlekla tudi, ni bilo, da je bilo kaj narobe v Avstriji. Torej, kaj v Avstriji ste igrali, potem v bistvu skoraj leto nije, kak? Ma dolgo smo igrali, sve za to ne vem, vse skupaj, samo pustim, ne bi zdaj pustil te datove, ker ne bojo, ne vem točno, ker... In to vsak dan? Ja, ja, vsak dan. Vsak dan? Star klubo, naprej septembra smo igrali v star klubu, za oktober je bilo rečeno, bojo prišli ena angliška ansambla. Da so se imeli Sandra in Devet. In mi smo takrat imeli pozirali, smo ostali v Gracu, ne. Ker takrat je bilo težko dobiti vize, pa vse skupaj, ne zoneš. Mi smo dobili vize, sem trikrat izhod iz Juge, ne. Mi smo trikrat, pa še bolj neobvezni sem bil, ne. Kjer je bilo problem takrat, če obrečem tako toliko let po drugi svetovni vojni. Nisi smel več kot trikrat na leto iz države? Ja, to smo bilo vljenje, tako smo mnogo sem na vojno cek. In smo potem, so prišli Sandra in Devet in kaj smo mi naredili potem, smo se smerili z njimi, ko so odšpilali en mesec, da mi napravimo Maribor koncert in smo hvala cena polni takrat in tam so slike potem na tej naslovnici Rock Legende iz tega koncerta, ko smo mi pripeljali ta band Sandra in Devet v Maribor na koncert. To smo mi jim zrihtali vse skupaj, ne. In tako smo imeli dovoljene, greš nekaj vem, pa bom tako, da imamo problem priti, pa spet iti nazaj v Avstrijo, ne. In govorimo o tej stvari, da so prišli takrat angliški band v Mariboru. Leto 65. Ne možem misliti. In so vsi potem, od Rdeče Dečko, vsi kopirali igranje njihovo, kot trupa, ti, ono, to, tako. Ja, super.
To so take... Ne, verjetno zgodba, res, ja. To se lahko menjava, mi dva zdaj tri dni, kot če bi jaz kot potu, zdaj se ne ja. Moramo govoriti. Tudi avstrijski bendi so tu špirali, ne, v Mariboru, ne? Avstrijski bendi pa tudi so bili tu posebej, ja. Neki Eaglesi pa to, ne vem, to je... Eaglesi? Ja, bend imenov Eaglesi. Ja, Eaglesi so pa angliški bendi. Ne, ne, tu z Gracem, nekot je bil en bend, se je imenov takrat Eaglesi. A ja, to. Ja, sad so bili neki rad, čakaj. No se, pač, dosti je bilo tega, ne? Tam imam napisano, moj. Ja, ja. In potem Nemčija. Ampak tu nekje ste se vi spremenili ime, ne? V The Generation. Generation, ja. Kdaj, ko ste v Avstriji začeli nastopati, ker korale, ko ste šli ven, takrat ste postali generacija, niste bili več korale, ne? Ja. Ali je to že bilo prej, Maribor? Mi smo bili v Avstriji še Koralis, Koralis, The Koralis. A res? Smo se navali, samo sem jaz to rekel, da Kravalis so nam podali ime, ne? Gračani so nas krize Kravalis. Super. Ker smo Kravala delali dosti, ne? Aha. Je bil sejem, smo igrali na Gračnem sejmu, takrat ko so Standard Web igrali, v star klubu smo igrali na Gračnem sejmu, ne? Okay. Vsak dan, nekim šatorom. In takrat smo bili dobili Kravalis, ne? So pol meni bilo rečeno, najprej ko smo bili še tu v jugi, smo hteli imeti neko ime Stones Generation, ne? Okay. Ker smo Rolling Stones igrali, ne? Pa je to nekako dolgo se zdelo, pa smo mislili, da kako dolgo, so dosti, Rolling Stones. Sad ni, da bi samo Rolling Stones, ne mi smo bili drugo muziko poigrali, ne? Ampak jaz mi je vrati Rolling Stones, kot večino, takrat tudi, ne? Pa nije bilo predolgo se nam izdelo, po pa smo se odločili, zmenili smo se, da smo imeli generacija, ne? Top Generation, top se potem imenovala. The Generation smo mi bili potem, ne? In jaz smo tam šopali kot Generation, tu časopise so pisali o tem, da smo spremili ime in potem to. I stali, praktično pa smo ostali razen Maksa Pučka, tako šo prosil, pa šali prišli k nam, ostali potem isti, kot prej, kot korali, ne? In potem Top Generation, ne? Naprej, v Nemčiji. Veš kaj? Dokdaj si ti zabil potem z njimi? Jaz sem bil tisto poletje še potem z njimi v Nemčiji. 67. Ja, 67. Ja, do poletja, do septembra se šel pol, pa nismo se skrivali, pa da bi kaj, pa... Ne, mi smo... Ja, kaj je bil glavni razlog? Kaj je bil glavni razlog, da ti nisi šel nazaj? Ker neka zgodba je, da si prišel v Maribor na dopust ali kak, in potem se nisi vrnil. Zaljubil se... Jaz sem povedal fantom, da... Poročil se, ali kako je bilo, kaj je... Kaj ne, to je bilo... Kaj ne bi rad zdaj obujal te take spomine na to... Glavnem... Ne, so lahko, Ne, se semenimo, kaj je? Je bilo tudi ljubez zram, pa šola, pa ono, pa... Saj, te punca več ni pustila, ali pa se ti sam ne, nekako dočel... Ne, ne, ni pustil, ne. Za punco, ali nekak, ne vem, ne vem točno, kaj se kaj. Jaz sem imel eno, moja punca bila... Zdaj nam je ta lepši še en slari bor, ne bi zdaj mlada je bila sicer, ampak ne da bi ona kaj kar koli. To je bilo takrat moja odločitev nekak, ki je mi nek... Tako ti pade, naprimer, zdaj pa grem ribljo vid, pa bom pustil kolizarstvo, naprimer, tam. No da. Tak, Brez, to lahko tudi misle, fisle, zdaj pa to si... Nismo se mislili, da bi se skrivali. Samo zamerili pa to si, pa so ti, ne, ker smo morali drugega pevca iskrati, potem ni bilo zamere. Ne, to je bil ta štos, da ni bilo take zamere, če ravno, jaz vem, da sem pustil stiske, bilo eno, je bilo sem imel neko krizo, ko sem kar šel v jugo, v Maribor, pa so ostali en večer celo prispel s admino, naprimer, ne, jaz pevim. To pa so že resne stvari, to kar zdaj govoriš tudi. Ja, to je bila napaka moja, naprimer, razumeš? V Berlinu ste pravili. Samo nismo se spet tako, danes mi tako ostali nekam, si, ne, razumeš, mi pa med nami ni bilo takega, ne. Nismo bili agresivni že, pa smo bili radi muziko, vse nas bili, ne. Je pa bil še kosar, takrat na moji strani pa rekao, ja sem tu domov, pa je takrat, tako da sem samo ja šel, ne, razumeš. Nisam, ja. To sem domo tože, potem malo, to ni bilo lepo življenje, verjetno, ne. To je vse povezano, bro, veš kaj je bilo, tam je, ti bendi, ko so to, zdaj to igrajo, pa ko so kvarnički bendi, pa to, 20 minut pa, tako igraš, pa ni, tam je bilo garanje. Tam te plača, tam če je bilo prazno lokal, te moš igrati. Zato še jaz igram tudi, če grem tam na kakve terase, pa ni ljudi, jaz sve ne gram, pa mi reče, dobro, kaj te igra, se više na njo menga.
Pa to vengo, pa kdo prišel pa videl, da igram, sem se pol napolnil, ne. Tako, te moje, zdaj, če zdaj približno rečem zdaj, kaj se ukvarjam s toga z muzikom. Takrat pa je bilo tako. Jaz se spomnim, sem šel, zdaj, mogoče tudi zdaj drugače, jaz sem lansko leto šel igrat, dam primer, no. V Kufstein, v Avstrijo. Pa sem igral 45 minut, tako se navajam, 50. 50 minut navajam igram, ne, ko pojem pa vse to. Sir na pesišče, noro, presa, vsi, prijem za šank, Herbert, moj ta prijatelj, ki me angažiral, ki me je poslušal pa leti na morju, slabe volje, sreo Herbert, pa si zlost, rekel, nik si zlost, tako pomeni, nič ni narobe, ne, pa si gledal, kaj je narobe, rekel, zakaj tako dolgo igraš, jaz nijam nič od tega. Šank nije, ne funkcionira. Zakaj? Zato, ker so vsi plesali, on pa do 45 minut ni prodal niti ene pijače, naprimer. Zdaj se tako gleda to, naprimer, ne. Ajajaj. Ja, no, in to se popreko maksimalno 20 minut, pa 15 pauze, pa tako je po spolju, po maknjeno, ne. In so stavili ljubo, to tako je dragi, ne. Posod po Nemčiji. In to pravzaprav ni bilo tako nekako, recimo, ležerno, lepo življenje, ne? Ne. To ste spali v hotelih ali pri prijateljih ali kako? Ne, ne, v hotelih so se nam smeli plačani. Življenje je bilo tisto rokersko življenje, sad mi smo to imeli radi. Sad je bilo da bi zvedi nekaj trpeo. Darja ste imeli? Denarja smo imeli, polni cash, polni žepi smo imeli. Črno smo se zapufali, ko šel bom kovarjam, Jože prošel nas kod mena žepi, se poročit šel v Maribor, ne. Smo mi agenturo vzeli. Smo potem pa rekli, agenture nemške dele, Adler pa ti ploner, kad su bili se tam v Nemčiji. Oni su nam to riftali. Iz nizki gaš, da mi tak da bi ti prišli, lepo za sebi kr. Mi smo prišli takrat igrati sa... Cel band smo imeli takrat 1000 mark. Prva gaža v Nemčiji, v Minju. 1000 mark. Plus hrana se da ne, ja. Plus. So najbolj važno, ne vsak. Vsi skupaj. Vsi skupaj, ja. Dobro, takrat so bile marke, takrat ena moja prijateljica, ki sem bil v Nemčiji, ko me je poširala prošče v to, se spomniš zdaj, ko je... Leto 1962 mi je pisao. Ona mera plaća, mesečno. Ja, ja. Rekla, magari celo moje plaće, 400 mark porabim za koncert Rolling Stonesa, ko se priča nekako dobro. 400 mark je mera plaća, ja? Ja, 400 mark, neće. Ja, potem ste vi imeli življeni pogaža, posto dve plaće... Ja, mi smo pač prišli na gaža, 2000, 3000 mark neko staje. Na dan, na noću? Na noću? Ne, ne, na mjesec. Mesečna gaža smo imeli to. Mesečna gaža smo imeli to. Čekaj, pa ste vi brez danima? Ne, pa ste smo imeli narje. Vemči, da smo hteli priti, da smo mogli dati čisto nizko gažo. A to je na posameznika 1000 mark? Ne, vse skupaj. Jeba. Ha, plus hrana pijača? Ja, plus hrana pijača, pa stanovanje, ne. To je prvo, hoću ti povedati, ker tisti, ko nas je vzel v Minhnu, nikoli ni čuza, ni vedel kak igramo. On je ponudil, samo rekel, če hoče priti za ta denar, toliko jaz dam. Drugi mesec smo pa že prišli na 5000 mark, da smo imeli vsak 1000 mark. Razumeš? To ti hoče povedati. To je samo naš prvi angažman je bil za 1000 mark. Komplet za celi mesec. Je prišel en tip k Fistracu, ko smo šli v Avstriji, pa rekel, da je pa bil veliki lažnivec. Razumeš, na meni nič ne verjel. Pa sem rekel, Peter, jaz ti ne bom nič dal. Rekel, dajte mi 500 šilingov, če imate, jaz moram iti v Nemčijo, pa vam zrihtam pogodbo, vam lahko zrihtam, da boste prišli, da boste šli igrati v Nemčijo. To bo decembra meseca, ko smo mi igrali še po star klubu spet. In kaj je bilo? Fisaj sem rekel, veš kaj, teh 500 šilingov, pa če imamo, ne imamo, dao će bo zrihto, pa mu dao 500 šilima. I ti prije će še raz i nazaj, pa nam prinese pogodbo za igranje Nemčije, po Minhnu. Gasthaus Alm se mi navalo. Ta restauracija, čisto centru, zraven muzeja, glavnega muzeja, zraven reke Isar, po Minhnu, v središću Minhna, je on nam zrihto pogodbo. Samo, da smo mi to prišli, smo mogli iti na Nemčiji, konzulat, da dobimo vize za Nemčijo. To mi je bilo tako nastavno. Tam smo se jokali, niso na tega vize. To smo se jokali na konzulatu, smo začeli jokati. Pred nas na konzulatu, ali v Nemčiji, v Avstriji? V Avstriji. Ja.
potem smo dobili vize. Delovne vize? Delovne vize, ja. Za Itkor. Poslom mi, ko smo bili na Nemčiji, smo se sretali, Arba, Cavi, Celajta, to je vizo. Smo bili pol za eno leto, da se bolj podaljšamo, spet za Nemčiji. Ampak govorimo o sami začetki. Dakor. In vidim pogodbo, kaj? Za taki dar? Za taki dar ne gremo iz Špila, zdaj? Ja. Tu v Gracu imamo vsak toliko, skoraj. Ampak je rekel, če hočemo zdaj Nemčijo priti, moramo iti za taki dar. Ja. In smo šli, kombi smo najeli. Pa šli, gor. Veš, kako je občuti, da to prvič priješ na avtoban Nemčijo, ti mlad človek. Mi, ko so rekli, eni, Nemci so imeli železna zavesa, so govorili, no, so reklamirali, Erste, od bend iz železne zavese, na primer, ne? Sada smo bili prvi ansambli, ki smo kopali tam po Nemčiji, ne? To je bilo tisto, te občutki, ki zdaj, ti mladi bendi, ki zdaj ne morejo te občutke, enostavno nekaj, zdaj reči, se vse državno, pa greš nekaj v Nemčiji, pa nekaj tam odsviraš, pa poješ, pa adijo, zdaj pa tam pa bilo drugo. Pa pa bilo vse tisto, da smo prišli v Deutsche Theater, to so vse bili, ti povem, sklopi teh, poznaš druge, ono to, in ti srihta. Kaj ste delali v Deutsche Theater? Kje se delali mesto? V Minhnu. V Minhnu? In kaj ste tam počeli? Špilali smo, koncert imeli. A res? Sve. To je zdaj nemogoče si zamisliti, da bi takrat nekdo prišel, ko da bi zdaj nekdo prišel, kaj zdaj, v Cankar je dom, pa bi vzel. Pa so tam tudi igrali drugi angliški bendi, pa to Deutsche Theater ali? Ja, tam so igrali tudi Renegades, pa ne vem kaj še se, Pretty Things, pa ogromno teh angliških bendi, da Action, kaj so bili, The Smoke, My Friend Jackson, vedi, neki hit takrat se spomnim. Ne Smokey. Ne, ne Smoke. Smoke. Samo bilo je tako, mi smo zapusta igrali, zapusta je bilo tam garanje, ne, se je začel ob desetih, do podan pa do petih jutro v sredo, ne, igranje. Pa je ta gazda rekel, šef, restauracija rekel, zdaj pa vam pride pomagati en ansambl, amateri so je rekel, sad oni ne bojo nič kaj takega. Oni so materi, vam bojo pomagali, vi eno uro, pa mi eno uro, oni eno uro, ne. To je bil to? Kaj? Kdo je bil to, kateri ansambl? Munich band, da se navrli, minhenski ansambl, se spomnim, Munich band. In smo, ok, dobro, ampak, ko so začeli pa oni igrati, ne, mi smo odigrali eno rundo, mi smo tako odigrali več tako jedan repertoar iz Austrije. Šta govori? Mustang Sari, I'm a Believer, Rolling Stones, Little by Little, tako ne, sklavno, to kaj se tako rad. Oni su pa neki čudni repertoar začeli igrati. Še zdaj se smo gitarista na tako zajčijo kožo, čez gitaro, povlečeno. In mi smo pa sobi gori bili, ne? Da. Pa smo začeli najprej Apači, šedo se pa to, pa smo pa ravno rekel, ko star, pokojni, se smo rekel, to te so prej samateri. Ko so oni prvi uro začeli igrati, ne? Samo te bo povem nekaj, to je takaj bila razlika na tem. Mi smo čez tri ure, znači če smo inkovali, oni so pa začeli, oni so pa vedno bolj šopani. Blues, pa soul, pa prvi sem čul tam, da James Brown poje nekdo, I feel good, pa vse te komade, pa vse to na kitaru, to je dve kitari, bas, bobni isto razjedo smo. To so tako igrali, da smo mi bili na koncu, mi amateri, pa te nimo. Ampak, kaj je bilo štos? Mi pa smo se njim tako dopadli z našim igranjem, ne? Da, so rekli, da nam je zrihtali, da bomo igrali kot gost njihov, tudi Deutsche Theater, da prema. Tako smo mi potem. A, to je bilo? To! Razumeš? In vse ostale, potem vse, pa agenture te pošle tam, vojaške klube smo potem prišli, naprimer, v Zbor,
kazeno, vojaški klub. Super. No, to se potem nam odprlo, razumeš? Sem videl, da se zdaj približujemo na koncu 60-ih. Takrat ti si zapustil band, ja. Kot pevec je potem prišel iz Slovenije Katalinič, ne? Zamenil me Katalinič, ja. Ja sem pa ti si pa potem nadaljeval kje? Kariero v Mariboru. V Mariboru? Jaz sem se priključil, ja, jaz sem kot solo solist naprej. Jaz sem se priključil najprej ansambljo. Bilo je govora najprej, da bom pel The Out. Spoz The Out ni po nič, ker Boris Poljak je šel v generaciji, ker se generacije pri generaciji obobno je bil takrat. Čarli je še ostal potem pa Andrej Pukšič, ne? The Out. Pa se začel nastopa z New Kamsi, ne? New Kamsi smo zvoli. Zelo dobro band, super band je bilo, za novo leto smo šli v krog tu. Centner Drago je bil, ki je kupal basketarist, že prej je bil New Kamsi, on je komplet kupal Selmer ozvočenje, komplet. Pevsko ozvočenje Selmer, vse. In na to res so bili najboljše ozvočenje, bilo to enkratno. In s tem, ta band se potem nekak smo šli na razen, mi smo imeli tudi Mirko Mah, pokojni je bil saksofon. Mi smo imeli kitarista, solo kitarista, naš solo kitarist je bil saksofonist. Mirko Mah, on je igral solo, to kaj igrajo kitariste, ne, pa smo igrali bolj solo muziko, smo igrali dobro. Glavnem, skratka, band je bil odličen, lahko rečem, zdaj pohvalim se. Če ravno sem jaz malo, jaz sem bil kot profesionalec, pa sem malo toleriral, ne, vse te bende tu pri nas, mi smo generacija prišli iz Nemčije koncertne naprej, v klubu mladih brez pauze, 3 ure smo očivali. Naprej vse, ne, smo bili navajeni. Samo jaz na obenem šel, potem pa so se odločili, ta New Kamsi, da bojo šli bar igrati. Kino bar, Udarnik. Okej. Spodil se, kaj bi si rekel, mi znake, s tem reporterjem, kaj znam mi šel? Je rekel, sve vredo, sve bojo ljudi navadni. In ušli bar. Spodaj pod kinom Udarnik? Tam, ja. Tam smo igrali noter. Polba, srečo Tonija Sobola, ne Tonija Sobola, Tonija Fidela, rada smo ga skupaj. Pa sem rekel, Toni, vi imate After Eight band, takrat bila Hora Legalis, tudi Mare Boro, en butel se je spomnil, da mora biti Hora Legalis, ker po 8 uri smo 15-letniki več na cesto, ne, tam 16-letniki, pa bila After Eight band. A zato After Eight, zaradi Hora Legalis? Ja! Ah. Veš, da? Ja. Logično, ne? Po 8. Ker to se zdaj čuje After Eight kot neko komercijalno, te zgaraš ko ime, ne? Ja, to je čokolada After Eight. V bistvu pa pomeni Hora Legalis, upozarjanje na to. Ja, podarjanje. In smo napravili, samo nažalost, smo malo to obstali, pre nas je potem vojska. Samo smo imeli dva odmevna koncerta v klubu mladih, takrat, ne, Fidel Tomi, Rak je bil bobnar, ne, tudi, Gormančiš Radu, bobnar, Katič je bil bobnar, dva bobnara sta bila, ne, pazi, dva bobnara smo imeli takrat. To je že bila bolj progresivna rock muzika, ne? Ja, jaz takrat bil z njimi progresivo, blues, John Mayer, rock, vse smo igrali. Takrat so se vrteli, tudi klub mladih smo imeli zraven Risanke, pazi, Zelnik, Luka Zelnik. Prinesel projektor in zdaj mi žal, ravno da se je pogovarjal, da kaj ni posnel nas takrat. Risam, ker to mi Jerry, pa to se je bilo vnotri. Kuro, se prekaj, da se jaz kure žal, pa to jaz ne morem, jaz sem ljubitelj ševari, jaz ne morem kure zakljati, razumeš. Ja, kaj je to neko zgodbo, da ste kuro klali v klubu mladih na nekem koncertu ali kako? Ja, to je bil moj koncert z After Eight, ne. Šov je bil to, ne, in... Pa ste zaklali kuro v živo, ali ne? Ne, jaz sem dobil že, imel sem prijatelja, ki je delal v meseriji Benko in oni prinesel iz tam že kuro, zaklano, že kuro za pripravljen, za peč, da, ne, za speč. In ena pesem je bila Dr. Brown, od Fleetwood Mac smo igrali, ne. Oh, they call me Dr. Brown, in jaz sem bil oblečen. Bili plašč, ne, tista očala,
za poslušanje srca, ne, kakva takšna bela. Doktor, ne, spil doktor Brown in tam so bi dva raki, ne, Rado Bančič pa, ne, bedenika, da, kitarist od After Eight, so mi prinesli zraven na platnem kuro, ne, in ti se kuro, ne, pa smo imeli injekcijo, pa, pa začel se cirat, pa to kuro smetal, med ljudi, ne, to je bilo, še prej pa se zvezal, ne, gore, Masko. Damski rožek je bil, ne, imeli maske, ne, tako je bilo. Ne, ja, to je bilo tiste, to lahko rekel, to je že bankerski šov tudi, ne. Se spomnim, ko sem vrgo, ko sem eno bedro odrezal, pa sem vrgo med publiko, pa ravno upravnik je dobil na glavo tisto bedro, pa je si... Ja, naj se mladina zabava, rekel, evo. Ja, super. In, da ti povem še to zanimivost, naslednji koncert pa je bil, malo pred peno smo šli mi vojakom takrat na dvorišču, kolo mladih, ne. In smo, mi smo igrali pesmi, če sami odeli kaljakšnje se imenovali ta pesem. Še zdaj se tega repertoara spomnim. Res opasno, to vse zlupam, pa tiste luči smo imeli. In sem rekel, samo pred koncertom, pa sem rekel, da tam so že stali vrste, ne. Pa mi pa smo šli vrzeli tam prek, malo se ojačam, ne. Pa sem rekel, rabim, eno kolo rabim, ne. Če mi ga lahko pripelje. Pa sem rekel, ja, bomo takoj zrihtali. Pa res, če spore, zdaj smo kolo. Smo dali na dvorišče tisto kolo. Smo nekaj protest, kot nekaj proteste bil proti vojni, nekaj... Neko vojno, proti vojno pesem smo takrat igrali, potem tudi. In jaz sem tisto kolo, potem tudi bil, prišel sem s plavutmi maskiran, ne pa maska za plava, ne pa ono, pa to, pa pel sem vse skupaj zra, ne. In sem to kolo polil z bencinom, pa zaškal, pa zjel sekiro, pa sem začel sekat, potem res, ne. Pa je šel. Potem pa čujem z publike, glej, pizda, moj bicikl sekat. Je bil, ko sem okradil v bicikli, sem okradil. Je od enega bicikli, no. In ta kolo je potem bilo visela tam v Stomškem parku, je bilo celo zažgalno, je bilo potem tam. No, to je bilo moje... To smo že nekje 69-ega, zdaj, ne? Ja, ne? 69, to je bilo doživeti z After Eight, ne. In od tu si šel od After Eight v JLA? Ja. Z ozirom na to prijateljstvo, ne, našo, ko je Tony Fidel zvedel, da zrem, to moram povedati, da grem jaz, da sem jaz vozil za vojsko, se je tudi on šel prijaviti na vojni odsek dobre vojsko. Tako smo leti krat, ne. Dobro, super, 70-ta bomo, 70-ta, 80-ta, pa ostala pa bomo drugič obrnovala. Ja, 70-ta pa sto dobro bila, ne, to sam na Aquarius, če se ga spomnim, vse da te pa še naprej, drugi New Kamsi pa vse, glavnem, ogromno tega zadaj, ne. Bomo nadaljevala drugič. Ja. Zaenkrat, Milan Petrovič, najlepša hvala. Tebi tudi, ne. Upam, da smo uživala oba. No, mislim... Jaz sem uživo. Da sem dosti koristnih informacij dal za film o 60-ih, o Mariboru. Hvala. Ja, tebe tudi.